Dober večer. Minuli teden je bil v znamenju boja proti korupciji, a v Sloveniji še vedno nismo naredili vidnejšega preboja na področju preprečevanja in pregona korupcije, s čimer bi se približali razvitejšim državam. Občutek je, da imamo v Sloveniji izjemno visoko stopnjo tolerance do korupcije. Zakaj je temu tako in kdaj bomo v Sloveniji izkoreninili korupcijo, pa mi bo povedal predsednik Komisije za preprečevanje korupcije Boris Štefanec. Gospod Štefanec, dober večer. Dober večer. Pa če začneva kar s tem, zakaj v Sloveniji nismo naredili nekega napredka? Torej, boj zoper korupcijo je prav gotovo tema in vsebina, s katero se ukvarjamo stalno. In žal moram reči, da seveda, čeprav nisem pesimist, se bomo verjetno še dolgo oziroma vedno. Torej, korupcija in boj zoper korupcijo je zgodba, ki se nikoli ne bo zaključila, tako ali drugače. Veliko govorimo o tem, predvsem seveda politiki tudi veliko govorijo o ničelni toleranci do korupcije, vendar to je seveda vedno takrat zelo, zelo prisotno, ko imamo kakšne predvolilne kampanje in podobno. Ko pa se seveda te stvari zaključijo, se na to zelo rado pozabi. In seveda zaradi tega je občutek, in ta občutek najbrž tudi ne vara, da imamo v Republiki Sloveniji še vedno tudi danes preveč korupcije in preveč korupcijskih tveganj. Na katerih področjih pa je največ korupcije? Vi se s tem seveda ogromno ukvarjate. Ja, naš fokus je seveda javni sektor, to je tudi naša pristojnost. Ne sicer izključno, ker nam zakon o integriteti in preprečevanju korupcije daje tudi nekatere pooblastila, da se ukvarjamo z bojem zoper korupcijo tudi na področju zasebnega. Vendar v glavnem je naš fokus javni sektor, se pravi poraba slovenskega javnega denarja in vse, kar je s tem povezano. Tudi verjetno jo je več v javnem sektorju. Absolutno. Torej nedvomno, ker tudi bistveno bolj smo fokusirani. V zasebnem sektorju se seveda z nečednostmi več ali manj ukvarja predvsem policija in potem tožilstvo. No, naše vsebine, iz katerih potem izhajajo zaključki, na katerih področjih je seveda korupcije največ, lahko enostavno povem, da je seveda zdravstvo vedno neizpeta tema. Se pravi na področju zdravstva, kjer se vendarle vsako leto obrne okrog 2 milijarde, morda celo nekaj več slovenskega javnega denarja, je seveda vedno veliko, veliko možnosti in žal seveda potem tudi veliko zadev, ki mejijo na korupcijo. Vsekakor so pa seveda tako ali drugače obeleženi s korupcijskimi tveganji. Pa še seveda nekatera druga področja, predvsem so tu področja infrastrukture, znane zadeve, o katerih se v Sloveniji stalno pogovarjamo, T6, drugi tir, zdaj je zelo aktualna zadeva drugega kanala ali tunela, karavanškega predora in podobne zadeve. Kako globoko pa je sistemska korupcija zakoreninjena v to državo? Glejte, sam moram odkrito povedati, da ko sem prihajal na mesto predsednika Komisije za preprečevanje korupcije, nekako nisem verjel, da je Slovenija tako zelo prepredena z nekaterimi omrežji. Zdaj moram reči, da me seveda vsakodnevno ukvarjanje z bojem zoper korupcijo in vse, kar je s tem povezano, resnično vedno bolj prepričuje, da je Slovenija vsa prepredena z nekimi omrežji in da resnično premajhen krog ljudi, ki imajo tako ali drugače temelje, vzvode za odločanje, dejansko potem tudi odloča. In to je seveda eklatanten primer sistemske korupcije, ki nam ga pa žal v Sloveniji ne uspeva izkoreniniti. Kakšne bi morale biti rešitve, verjetno sistemske? Absolutno. Prva in osnovna rešitev je seveda tudi zakon o integriteti in preprečevanju korupcije. Ta mesec, se pravi 9. decembra, smo praznovali pravzaprav Mednarodni dan boja zoper korupcijo, kjer smo obeležili 15 let, torej 15. rojstni dan prvega mednarodnega dokumenta povezanega z bojem zoper korupcijo. Gre za konvencijo Organizacije združenih narodov za boj zoper korupcijo. To je prvi pravni temelj za boj zoper korupcijo. Posledica tega pravnega temelja, prvega mednarodnega predpisa, je potem tudi sprejem našega zakona. Moram reči, da seveda pri sprejemanju novele ali pa novega zakona sem izrazito nezadovoljen. Slovenska javnost ve, da je prejšnji senat že leta 2013 v jesen
odstopil. Šli so potem marca 2014 in glavni razlog njihovega odstopa je bil, ker so javno zatrdili, nimamo ustreznih pravnih temeljev, se pravi ustreznega zakona za boj zoper korupcijo. Predstavljajte si, od leta 2013 ali pa 2014 do danes se pravzaprav ukvarjamo za to vsebino in odkrito danes lahko rečem pred slovensko javnostjo, da ta zakon, ki ga imamo sedaj, pa smo z njim zelo nezadovoljni, je bistveno boljši kot zakon oziroma predlog zakona, ki se pripravlja. Novela, ki je pripravljena na Ministrstvu za pravosodje, je izrazito neustrezna. Kaj vas najbolj moti v tej noveli? Torej, vsekakor je največji problem te novele, da nam zmanjšuje pristojnosti, če ravno seveda predlagatelji pravijo drugače. In to zmanjševanje je vidno predvsem na področju neposrednega individualnega boja zoper korupcijo, ker jaz trdim vedno, da za korupcijo, za ravnanje korupcije stoji človek z imenom in priimkom. In ta novela nam preprečuje boj zoper tega človeka z imenom in priimkom in govori, da se bomo opredeljevali do ravnanj posameznikov z področja korupcije samo z načelnimi mnenji. To je izrazito napačen pristop, ker vsako koruptivno ravnanje ima ime in priimek. In drugo področje, ki je zelo neustrezno urejeno, je področje postopka pred Komisijo za preprečevanje korupcije in prav zaradi postopka nam je kot javnost temu pravi nekaj zadev padlo, ampak ni padlo zato, ker mi ne bi vedeli, kako se tem stvarem streže, ampak določila zakona, ki ga imamo zdaj, so izrazito neustrezna in je Vrhovno sodišče zaznalo, da v postopkih pred komisijo ob uporabi zakona, ki ga imamo še danes, kršimo nekatere pravice strankam pred komisijo. In seveda sam sem pravnik. Več kot 40 let sem diplomirani pravnik in seveda najhujša kritika za pravnika je, če mu nekdo očita, da krši nekomu pravice. In seveda tega se želim vsakem primeru znebiti. Zdaj, kot ste dejali, za korupcijo je neko ime, nek priimek. Zdaj, verjetno, problem slovenske korupcije je ravno, ker se temu človeku nič ne zgodi, vsaj tak občutek imamo. Koliko zadev, ki pridejo na KPK, potem dobi epilog tudi na sodišču. Zelo povezana je seveda korupcija, ki jo obravnava Komisija za preprečevanje korupcije, ki se seveda ukvarja z instituti, ki so zapisani v našem zakonu. Naj naštejem nekatere, seveda korupcija, integriteta, transparentnost, nasprotje interesov, omejevanje poslovanja, darila, premoženjsko stanje in podobno. Vendar tako, kot smo že večkrat rekli, vsa ta dejanja so sicer nečedna, ampak niso vsa kazniva dejanja. In seveda epilog, sodni epilog imajo tista dejanja, ki imajo znake kaznivega dejanja, pri katerih je zaznana bodi si premoženska, bodi si nepremoženska škoda in nekateri drugi privilegiji. In če me prav spomin ne moti, je vsako leto v Sloveniji približno 50 kaznivih dejanj procesuiranih tako ali drugače z znaki kaznivega dejanja. In seveda to so dejanja, ki pridejo potem tako ali drugače na sodišče. Odkrito pa moram povedati, da veliko manj in veliko premalo je pa zadev, ki bi imele potem zaključek v tem, da tisti, ki so nečedna dejanja, dejanja, ki imajo znake kaznivega dejanja, storili, da so potem tudi obsojeni. Torej, lahko rečeva, sodišče lahko dobi neko negativno oceno. Torej, jaz bi težko se opredeljeval do tega, ker zdaj takole je, mi imamo več organov, ki se s tem ukvarjamo. Policija in Komisija za preprečevanje korupcije, mi na nek način odkrivamo nečedna ali pa, če hočete, kazniva dejanja policija. In za policijo je dovolj sum storitve kaznivega dejanja. Za tožilstvo, ki vlaga obtožne predloge in obtožnice na sodišče, mora biti to dejanje že dodatno kvalificirano in oni več ne govorijo samo o sumu, ampak o utemeljenem sumu. In ko je utemeljen sum, ima tožilec pooblastilo, da vloži obtožnico na sodišče. Sodnik
ki pa potem sodi in obravnava to zadevo, pa lahko nekoga obsodi samo v primeru, če ugotovi v postopku, da je nekomu neko dejanje dokazano. To pa je seveda najvišja stopnja, najvišji standard dokazovanja storitve nekega nečednega ravnanja. Zato bi jaz seveda zelo težko opredeljeval se do tega, da sodišča ne ravnajo v redu. Pred sodišče pride to, kar pride, in sodišče je dolžno soditi po zakonu. Če ni dokazov, je sodišče dolžno oprostiti. Seveda. Vi ste pred časom dejali, ne danes in ne jutri, ampak včeraj potrebujemo politično voljo, ki bo jasno sporočila, da je še vedno zavezana k ničelni toleranci do korupcije. Zakaj ni te politične volje, gospod Štefanec? Torej, težko sodim o tem. Na začetku smo nekaj govorila o tem, da smo seveda polni ust boja zoper korupcijo in ničelne tolerance, ko seveda imamo nek interes. Zdaj se pogovarjava seveda o politiki in o politični podpori boju zoper korupcijo in seveda takrat, ko so politiki v fazi predvolilne tekme, ko se seveda borijo za glasove volilcev, potem so seveda polni tega, ker seveda nihče v tej državi, predvsem tudi ne, nima rad korupcije. Problem pa je seveda to, da veliko premalo napravimo, da bi jo bilo čim manj. Jaz verjamem, da je izkoreninili ne bomo najbrž nikoli, da je to neka utvara, ampak vendarle, tako kot kazniva dejanja vedno bodo, bo tudi korupcija in korupcijska tveganja. Vendar boriti se moramo, da bo tega čim manj. In seveda, ustrezna politična podpora, predvsem tistih, ki odločajo, odločajo pa seveda izvršilna oblast, zakonodajna oblast, je tista, ki je pri tem nepogrešljiva. Vendar moram reči, da velikokrat nam zmanjka sape, takrat, ko se seveda pogovarjamo o tej politični podpori. Zdaj, tako kot sva že dejala, korupcija v zdravstvu, pa o infrastrukturi, pa zdaj karavanški predor, nova afera. Kaj je razlog, da je na vseh področjih v Sloveniji tako prisotna ta korupcija? Nadzorne inštitucije ne upravljajo svojega dela dovolj dobro. Vse je to. Tudi nadzorne inštitucije ne upravljajo svojega dela tako, kot bi morali. Primere, ki ste jih navedli, so seveda primeri, veliki infrastrukturni primeri, kjer je seveda vpleteno tudi veliko slovenskega javnega denarja. In tam, kjer govorimo o veliko denarja, je tudi veliko priložnosti. Nekoč smo rekli, da priložnost dela ta tu. In mislim, da je tudi na tem področju tako. Nočem govoriti seveda, da vsi udeleženci teh velikih projektov res ravnajo koruptivno, kaznivo in tako naprej. Ampak tega je v teh okoljih seveda zelo veliko, ker enostavno gre za veliko denarja, gre za firme, gre za družbe, ki pri tem sodelujejo, ki seveda se zauzemajo za to, da dobijo projekte, včasih tudi na malo manj zakonit način. Poslužujejo se velikokrat tudi nekaterih posameznikov, ki seveda o zadevah veliko vejo, vendar je vprašljiva njihova udeležba v teh postopkih. Tako je seveda, čisto odkrito moram povedati, tako zame kot predsednika komisije, kot zame kot Slovenca, nesprejemljivo, da v relativno kratkem času nekdo lahko sodeluje tako na Državno revizijski komisiji, kot potem kot odvetnik neke družbe, ki je udeležena v natečaju za pridobitev del. Torej, do teh stvari sem zelo, zelo občutljiv in me seveda zelo motijo. Jaz v konkretnih zadevah seveda ne bi rad govoril, ker so odprte. Ampak te stvari so seveda zelo moteče. Še vedno nismo pravzaprav napravili inventure nad projektom T6 in je vprašanje, ali jo kdaj bomo. Tudi preiskovalne komisije so se s tem ukvarjale in tudi preiskovalne komisije ugotavljajo, da so sprejele sklepe, da so dale tudi kazenske ovadbe, da so zahtevale politično odgovornost akterjev, ki jih poznamo z imenom in priimkom, ampak se nič ali pa zelo malo zgodi. In pravzaprav na vseh teh področjih velikih projektov je zelo, zelo podobno. Ste se vi ukvarjali s T6? Smo se. Moram reči, da so se ukvarjali s to zadevo že moji predhodniki in so tik preden sem jaz leta 2014 prišel, zaznali v teh ravnanjih, v konkretnih ravnanjih tudi kazniva dejanja in so bile za to zadeve, ravno zaradi tega, ker je šlo za sum kaznivih dejanj, ki se je na nek način tudi potrdil
ali se bo potrdil tudi za sodbo na sodišču, to težko sodim. Glede na to, da zadeve ekstremno dolgo trajajo in recimo od te zadeve T6, takrat, ko se je začela do danes, to smo pred kratkim slišali, še kazenska preiskava ni zaključena in glede na to, da je moja zgodovina poznana, bil sem sodnik, bil sem tožilec, bil sem odvetnik, se pravi, sedel sem na različnih vogalih te sodne mize, so mi seveda postopki poznani in da več kot 6 let lahko traja neka kazenska preiskava, je zame nepojmljivo. Komu je torej, v interesu, da ne pridemo do epiloga? Ja, prav gotovo tistim, ki se seveda tako ali drugače bojijo, da bo epilog prinesel in ugotovil njihovo odgovornost. Zame je nevzdržno, da na posamezni kazenski zadevi sodelujejo en, drug, tretji, še več sodnikov, ki potem bodi so premeščeni nekam drugam, bodi si se upokojijo, bodi si so leto ali pa leto pa pol na bolniškem in tako naprej. Skratka, to so seveda stvari, ki se v pravosodju ne bi smele dogajati, predvsem na tako zelo izpostavljenih zadevah. In tako kot jaz zadevo vidim, je to seveda naloga predsednika sodišča, da bdi nad tem, on se ne sme vmešavati v konkretno zadevo. Lahko pa seveda dodeli, predodeli, odvzame zadevo posameznemu sodniku in jo dodeli tistemu, ki bo na zadevi res delal. Bi vi lahko dejali, da je Slovenija kar zelo tolerantna do korupcije? Torej, z očmi posameznega in povprečnega Slovenca bi lahko rekli takole, ker seveda mediji se veliko ukvarjate s tem in prav je tako, da se ukvarjate z nečednostmi. Se pravi, ljudje, povprečni Slovenci imajo veliko priložnosti, da vse te teme spoznajo. Ni treba seveda obrniti 100 časopisov, pregledati vse televizijske postaje in tako naprej. Veliko se o tem pogovarja, povprečen Slovenec ima o tem veliko informacij, in seveda, tako kot sva že ugotavljala, ker te nekatere pomembne zadeve ne dobijo, predvsem pa ne dobijo dovolj pravočasno nekega epiloga, potem Slovenec težko ceni, da je boj zoper korupcijo v Republiki Sloveniji uspešen. Ni uspešen. Kdaj bo integriteta, odgovornost, vladavina, prava postalo vodilo vsakega posameznika? Torej, to so seveda naši slogani. Tako kot ste jih našteli, potem po teh sloganih mi želimo delati in delamo. Torej, jaz imam še približno leto pa pol do konca mojega mandata. Ne delam si utvar, seveda do konca mojega mandata se to ne bo zgodilo, da bi integriteta, vladavina prava, transparentnost dejansko pri nas prevladali. Veliko je nekaterih ozadij in zdaj bom povedal, ker imam zdaj priložnost in to je seveda zadeva, ki me zelo moti. Imam podatek, nimam dokazov, zato seveda govorim o tem z rezervo, ampak me zelo moti in seveda nekdo me lahko zelo hitro demantira. Baje imajo vsi poslanci našega državnega zbora bianko podpisane izjave, da bodo odstopili oziroma so lahko razrešeni v primeru, da bodo glasovali in ravnali v nasprotju s stališči stranke, ki jo predstavljajo. To je zame nepojmljivo. To je zame izraz, da demokracija pri nas ni dovolj zrela. To je izraz sistemske korupcije. In če poslanci, kot neposredno izvoljeni predstavniki slovenskega ljudstva, ravnajo tako, potem je seveda zelo težko govoriti v Republiki Sloveniji o transparentnosti, o integriteti in še o čem, kar bi naj nivo boja zoper korupcijo seveda ustrezno zvišalo. Ko se ravno pogovarjava o poslancih, pred časom ste dejali, da bi morali imeti poslanci nek kodeks. O kakšnem kodeksu? Torej, gre za kodeks etike. Kodeks etike, to je kodeks, torej nek dokument, zavezujoč za tiste, ki ga sprejmejo. Mi se seveda zavzemamo za to, da poslanci sprejmejo svoj kodeks. Ne, da jim ga mi pripravimo, ali kdorkoli drug. Ker način ravnanja poslancev najbolj poznajo sami poslanci. In oni bi ga morali sprejeti. S tem dokumentom bi seveda tudi slovenski javnosti, torej tistim ljudem, ki so volili te poslance, pokazali, na kak način morajo ravnati, oziroma v primeri, da kršijo posamezna določila tega etičnega kodeksa, kako jim je ravnati. In ker tega ni,
poslanci se skrivajo za tem, takrat, ko jih jaz veliko krat in skoraj vsako priložnost izkoristim za to, da jih opozorim na to, ker poslanci so ta trenutek še edina velika skupina, pomembna skupina, lahko rečem najpomembnejša skupina, ki nima etičnega kodeksa. Imajo ga tožilci, sodniki v državnem svetu, državni organi, vlada, ministri, edino poslanci ne. In oni se skrivajo za trditvijo, da sami morajo izkazati svojo etično držo vsake 4 leta, ko so na volitvah. To lahko deloma drži, ker seveda ljudje običajno ne volimo tistega, ki nam ni všeč, za katerega vemo, da je ravnal narobe. Ampak od izvolitve naslednjih 4 leta, pri nas je sicer praksa, da mandat ne traja 4 leta, ampak vendarle, kakšnemu vendarle uspe, potem 4 leta ni te prevetritve. In takrat bi seveda prišel v poštev kodeks etike poslancev. 29 vrtcev se je ob koncu tedna boja proti korupciji odzvalo na vaš poziv k ustvarjanju izdelkov na temo spoznavanje integritete v vrtcu skozi igro in sliko. Zakaj točno je šlo? Torej, jaz sem zelo ponosen pravzaprav na to. In to je tisti del dejavnosti komisije, ki meri na ozaveščanje slovenskega naroda pravzaprav na nek način. In začnemo seveda v vrtcih. Seveda se v vrtcih z otroci ne pogovarjamo o korupciji. Se pa pogovarjamo z njimi o tem, kaj je prav in kaj je narobe. In skozi zgodbico, ki je bila pripravljena na komisiji, našo sodelavko je avtorica te zgodbice. Sestavljena je slikanica. Tudi avtorica te slikanice je gospa, ki je sodelovala z nami. Skozi to zgodbico prikazujemo otrokom, kako je treba v življenju ravnati, da bomo ravnali prav in kako ni dobro ravnati drugače. In tile vrtci, 29 jih omenjate v Republiki Sloveniji, so se odzvali na naš poziv, na projekt, ki smo ga zaključili ravno zdaj ob koncu leta, ob dnevu boja zoper korupcijo, so se z risbicami, celo en vrtec, moram reči, vrtec iz Trbovlja, je pripravo nekaj minutno risanko, ki je vrhunska in jo je res treba videti. Na naši spletni strani bo omogočeno, da se bo videla. Morda bo katera televizija tudi sama pokazala interes, da bi jo prikazali, ker je res vredna prikaza. Ampak to je tisto, da komisija začne z ozaveščanjem slovenskega naroda v vrtcu. Jaz sem lansko leto ob takšni priložnosti, mislim, da je bilo ravno decembra, izkoristil kar nekaj primerov in sem otrokom v knjižnicah, v vrtcih bral to zgodbico. Počutil sem se fantastično. Sem bil pa v javnosti kritiziran v tem smislu, a predsednik komisije nima drugega dela, da se bori zoper korupcijo na ta način, da bere otrokom pravljico. Seveda razlog, zakaj je predsednik to delal, ni bil v tem, da nimam drugega dela. Imam ga veliko. In ob tej priložnosti lahko samo to povem. V 4,5-letnem mandatu, ki ga zdaj še izvajam, smo zaključili čez 5000 zadev. Tako da smo kar nekaj dela napravili. Ampak začne se to naše delo z ozaveščanjem tudi v vrtcu. In predsednik bo seveda, ko bo to ustrezna potreba in možnost, še vedno bral otrokom tudi to zgodbico v vrtcih. Katere dogodke boste še pripravili oziroma ste jih v prejšnjem tednu pripravili, da ozaveščate tudi mlade za boj proti korupciji? Torej, ukvarjanje z mladimi je seveda pri nas stalnica. Začnemo v vrtcih, nadaljujemo v prvih letnikih osnovne šole, v višjih letnikih, potem pa tudi v srednjih šolah in lahko povem, da sem bil danes recimo na komisiji udeležen ob obisku ene izmed fakultet, kjer so se študenti zanimali za naše delo in sem jim sam nakratko nekaj povedal o našem delu, potem pa tudi moji sodelavci. Skratka, skrb za preventivno delo komisije je stalnica. Jaz sicer celo govorim o tem, da komisija ničesar drugega razen preventive ne izvaja, ker tudi v primerih, ko sicer ugotavljamo v preiskovalnih postopkih neka korupcijska tveganja, se ta naš del nalog zaključi z ugotovitvenim dokumentom, kjer recimo, jaz rad temu pravim, pokažemo ogledalo tistim, ki so ravnali koruptivno ali pa slovenski javnosti in tu se naša funkcija zaključi. Nadaljuje se eventualno z drugimi nadzornimi organi, ki pa imajo
lahko tudi represivne ukrepe. Mi jih nimamo. Edini represivni ukrep pri nas na komisiji je globa za prekršek, ki jo lahko izrečemo posameznim udeležencem v teh postopkih, ki seveda neke svoje dolžnosti ne izvedejo. Sicer je naše delo preventivno. In v tem smislu seveda tudi delujemo. V okviru tedna boja zoper korupcijo smo imeli zelo odmevno okroglo mizo posvet v soorganizaciji z državnim svetom na temo vpliv politike na delovanje javnih zdravstvenih zavodov. Predvsem je bil poudarek na kadrovanje. Veliko se govori, seveda se največ ve in sliši o UKC-ju in o kadrovanju v Univerzitetno kliničnem centru in seveda ta posvet je jasno pokazal, da je vpliva politike veliko, preveč in je pravzaprav ne bi smelo biti. Na tej okrogli mizi so sodelovali sedanji minister za zdravje, bivša strokovna direktorica UKC-ja in še nekateri, tudi bivši predsednik sveta UKC-ja in še nekateri drugi predstavniki stroke, ki se s tem področjem ukvarjajo in odmev in kvaliteta tega posveta je bila res velika in to kaže predvsem tudi polna dvorana državnega sveta. Tako da je bil to res uspeh. Zaključili smo pa seveda obeležitev tedna boja zoper korupcijo z prireditvijo v kinoteki, kjer smo udeleženim vrtcem podali priznanja za njihovo udeležbo in aktivnost, ki so izkazali, zadevo pa zaključili z relativno novim oziroma zelo novim slovenskim filmom Ivan, ki smo ga v sodelovanju s kinoteko zainteresiranim gledalcem tudi predstavili. Kako dobro pa vi in komisija sodelujete z drugimi nadzornimi inštitucijami? Torej, lahko več ali manj povem, da z večino sodelujemo zelo dobro. Zelo, zelo aktivno sodelujemo seveda s policijo in tožilstvom. Imamo tudi podpisan ustrezen protokol, kako ravnati v teh primerih. Tako da tu pravzaprav ni nobene sive lise. Veliko se pogovarjamo tudi s tožilci, neposredno z sodišči. Seveda tudi s tistimi, ki so poleg nas nadzorni organi na nekaterih drugih področjih. Odlične odnose imamo z računskim sodiščem. Če hočete tudi z državno revizijsko komisijo, kjer seveda številne stvari, kjer seveda veliko prijav dobimo z področja javnega naročanja in v primeru, ko zaznamo nekatere kršitve in predvsem seveda v primeru zadev, ki niso še popolnoma zaključene in pravnomočne, potem seveda zadeve odstopamo državno-revizijski komisiji. Veliko se pogovarjamo z varohinjo človekovih pravic in še z nekaterimi drugimi nadzornimi organi, tako da moram reči, da sem načeloma zadovoljen z sodelovanjem. Bistveno manj sem pa seveda zadovoljen s tem, kar sama ugotavljala skozi ta najin razgovor, nekako z učinkovitostjo vseh nas, pa tu seveda zdaj ne nočem reči, da je kdo koli kriv, ampak vsak del odgovornosti nosi, tudi sam ne bežim pred delom te odgovornosti, da nismo bolj učinkoviti, kot smo, sigurno bi lahko in morali napraviti še več, sam seveda nekako vendarle stojim na tem stališču, da vsi koraki, ki jih dela tudi komisija, grejo v pravo smer. Da pa ni toliko rezultatov in takšnih, kot bi želeli, s tem to pa moram reči, da je tudi res. Gospod Štefanec, v preteklih letih se je veliko govorilo tudi o sporu znotraj senata KPK-ja. Kako je zdaj? Ste popolni? Ste zadovoljni? Torej, z velikim zadovoljstvom moram reči, ker me seveda to obdobje komisije, ki res ni bilo prijetno in ni bilo pravo, motilo, zelo motilo. Od meseca marca letos smo pravzaprav spet v popolni sestavi. Pridružil se nam je drugi namestnik, magister Uroš Novak in od takrat naprej moram reči, da delamo zelo kvalitetno, zelo mirno, pokrita imamo vsa področja in delamo tisto, zakaj smo bili mi trije strani predsednika republike tudi imenovani. Se pravi, borimo se zoper korupcijo. Prej je bilo veliko tega prostega teka, kot pravimo, ukvarjanje sami s seboj, obtoževanje in tako naprej, ampak to so seveda stvari, ki meni ne ležijo.
Jaz nikoli nisem pristaš tega in nisem tega želel, ampak kot predsednik sem bil seveda silom prilike pač potegnjen tudi v te dogodke, ampak jaz jih zdaj počasi že pozabljam in prav je tako, prav je tudi, da jih slovenska javnost počasi pozablja in da ugotavlja naše delo skozi to, kar je res naša vsebina. Gospod Štefanec, eno vprašanje vam moram zastaviti. Kako pa je s pritiski na vas osebno in na komisijo? Odkrito moram reči. Sam sicer ne vem, kakšen je to razlog, ampak seveda se veliko gibljem, na koncu konca tudi med politiki, predvsem ob kakšnih državnih praznikih, o kakšnih sprejemih in se o teh stvarih veliko pogovarjamo, torej o našem delovanju. In moram reči, da mi večinoma vsi priznavajo, mojo relativno neutralno držo in mene seveda ne zanima barva politične opredelitve kogarkoli. In odkrito moram povedati, da je verjetno to tudi razlog, da si nihče, ampak res nihče, in to z odgovornostjo povem, nikoli v času mojega do zdaj 4,5-letnega mandata ni dovolil poskušati vplivati name, kaj šele pritiskati. Torej, jaz seveda, odkrito povem, nikomor ničesar nisem dolžan. Jaz imam popolnoma čisto vest. Ko bom zaključil ta moj mandat, še približno leto pa pol, se bom upokojil. Pogoje za upokojitev že izpolnjujem. Tako da seveda tudi kakršnekoli svoje karijere ne gradim na komorkoli. Tudi o tem se je nekaj govorilo v slovenski javnosti. Ampak ničesar od tega ni res. Res pa moram odkrito povedati, nobenih pritiskov name ni, ker verjetno se vsi zavedajo, da je pritiskati na Štefaneca kot predsednika komisije brezpredmetno, ker ti pritiski ne bodo dosegli nobenega rezultata. Še leto pa pol mandata vas čaka. Kakšni izzivi so pred vami? Torej, moj največji izziv je, da bi uspel sodelovati in tudi pri prepričevanju tistih, ki so za to prvi pristojni, prvo pristojno je pri tem seveda ministrstvo za pravosodje, posledično vlada in na koncu tudi poslanci državnega zbora, da bi pripravili nov kvaliteten zakon o integriteti in preprečevanju korupcije, ki bi tudi tistim, ki bodo potem prišli za mano, v prvem delu pa še tudi meni, resnično omogočali kvalitetno borbo zoper korupcijo. Gospod Štefanec, najlepša hvala za vaša pojasnila in veliko sreče. Vam pa hvala za povabilo. Hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, da ste spremljali tokratno oddajo Tema dneva. Ostanite v naši družbi še naprej in lahko noč.